Papež Frančišek je 26. februarja obiskal anglikansko cerkev vseh svetih v Rimu. Udeležil se je anglikanskega molitvenega bogoslužja, imel homilijo in odgovoril na 3 zastavljena mu vprašanja. Med srečanjem je tudi blagoslovil novo ikono Kristusa odrešenika, ki jo bodo postavili v južno ladjo cerkve. Njegov obisk je sovpadal z 200. obletnico prvega anglikanskega bogoslužja za angleške vernike, ki so takrat živeli v Rimu, na kar je papež spomnil v homiliji. V 2 stoletjih se je v Rimu in po svetu veliko spremenilo. Veliko se je spremenilo tudi med anglikanci in katoličani, ki so se v preteklosti gledali s sumničavostjo in sovraštvom. Danes pa se, hvala Bogu, prepoznavamo, kakor v resnici smo, brate in sestre v Kristusu, po našem skupnem krstu. Kot prijatelji in romarji želimo skupaj hoditi, skupaj slediti našemu Gospodu Jezusu Kristusu, je dejal Frančišek in se v nadaljevanju homilije naslonil na odlomek iz 2. pisma Korinčanom, ki se je bral med bogoslužjem in v katerem Pavel govori o zakladu v lončenih posodah. Pavel se je po papeževih besedah čutil lačnega usmiljenja in na prvem mestu mu je bilo deliti z drugimi veselje, da so ljubljeni od Gospoda in da ga ljubimo. Po njegovih besedah je to naša najdragocenejša dobrina, naš zaklad. Ta zaklad pa imamo v lončenih posodah, zapiše Pavel. Mi smo samo lončena posoda, a v sebi hranimo največji zaklad sveta, je nadaljeval papež. Pavel ponižno prizna, da je krhek, kakor lončena posoda, izkusil je in ve, da ravno tam, kjer se človeška slabost odpre za usmiljeno delovanje Boga, Gospod naredi čudovita dela. Tako deluje obilna moč Boga. Pavel zaupa v to ponižno moč in tako služi evangeliju, uči nas, da s tem, ko se prepoznamo kot slabotne, lončene posode, kot grešniki, ki vedno potrebujejo usmiljenje, se Božji zaklad izlije v nas in po nas tudi na druge. Drugače bomo samo polni svojih zakladov, ki se pokvarijo in strohnijo v navidezno lepih posodah. Če priznamo svojo slabotnost in prosimo odpuščanje, bo Božje zdravilno usmiljenje svetilo v nas in bo tudi v nas vidno navzven. Drugi bodo na nek način po nas opazili prijazno lepoto Kristusovega obličja, je izpostavil sveti oče. Ob koncu homilije je Frančišek spregovoril o ponovnem vzpostavljenem občestvu, ki je sledilo napetostim v skupnosti v Korintu. Kot je dejal, resnično in trdno občestvo raste in se krepi, kadar delujemo skupaj za nekoga, ki je v potrebi. Preko složnega pričevanja v ljubezni Kristusovo usmiljeno obličje postane vidno v našem mestu, pri čemer je mislil na različne dejavnosti, ki jih anglikanska skupnost skupaj z drugimi opravlja v Rimu.